Visoki gostje. Prihajajo praporščaki veteranskih in drugih domoljubnih organizacij. Praporščakom poveljuje praporščak Vlado Andrejašič. V osrčju Krasa, kjer burja nosi vojn po morju, kjer se meša topla južna sapica z viharnim severnim vetrom. V čast nam je, da lahko tukaj, pred kamnitim spomenikom dan prej, ki nemo in ponosno stoji že 20 let in priča o zgodovini dogodka, še posebej toplo pozdravim. Ministra za notranje zadeve, gospoda Boštjana Poklukarja. Generalno direktorico policije, gospod Tatjano Magistro, Tatjano Bobnar. Namestnika generalne direktorice policije, gospoda Tomaža Pečjaka. Gostitelja današnje prireditve, županjo občine Divača, gospod Alenko Štrucelj-Dolgan, in predsednika policijskega veteranja Združenja Sever za Primorsko in Notranjsko, gospoda Fabija Štefe. Župane, podžupane in predstavnike vseh občin, ki so danes tu prisotni, nas vsem tem času podpirajo in so vedno z nami. Po oblastilu generalne direktorice policije, vodjo policijske uprave Koper, Tomaža Čehovina. Vse bivše direktorje policijske uprave Koper. Dr. Tomaža Časa, predsednika Združenja Sever Slovenija. Gospoda Ladislava Lipiča, predsednika Zveze vojnih veteranov Slovenije. Gospoda Janeza Pajerja, predsednika Območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Kras Brkini.
gospoda Valterja Vilerja, predsednika območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Slovenska Istra. Predstavnike vseh sorodnih organizacij ter seveda vse veteranke in veterane, policistke in policiste, drage občanke in občane ter vse ostale goste. Današnji dan je prazničen v pravem pomenu besede, saj bo naš šopek praznovanja imel kar 4 cvetove. 28. obletnico samostojnosti Republike Slovenije, dan državnosti, 20. obletnico odkritja spomenika dan prej in za nas Primorce zamolčan dan prej s prvim strelom prav tukaj na tem križišču v Divači. Spomenik dan prej ima za veterane policije, predvsem pa za Primorce in ne nazadnje za domačine zelo velik pomen. Iz Divače namreč prihajajo prvi branitelji samostojne Republike Slovenije. Prav tu, v tem križišču, je 26. junija leta 1991 ob 14.30 uri odjeknil prvi strel v Republiki Sloveniji. 8 let kasneje, leta 1999, je spomenik dan prej svečano odkril prvi predsednik samostojne Republike Slovenije, gospod Milan Kučan. Danes, po 20 letih smo se zbrali, da bi svečano in ponosno obeležili dogodek dan prej s prvim strelom v Divači, ki ne sme in ne more biti pozabljen. Temveč moramo poskrbeti, da bo ostal tudi v srcih mlajših rodov. Moja voz, moja voz, moja voz, so nove hiše v starem trgu, so drobni klanci, so drobni klanci, gostiteljico današnje prireditve, županjo občine Divača, gospo Alenko Štrucelj-Dolgan. Prosim, gospa županja. Spoštovani veterani vojno za Slovenijo, Policijsko-veteransko društvo Sever za Primorsko in Notranjsko, Območno združenje slovenskih častnikov Sežana, spoštovani minister za notranje zadeve, spoštovani visoki predstavniki policijskih in vojaških vrst, spoštovani župani sosednjih občin in županja sosednje občine Hrpelje Kozina, cenjene občanke, cenjeni občani, lepo pozdravljeni tukaj pri nas v Divači.
Srečko Kosovel je v eni svojih pesmi zapisal: "Silni so oni, ki ne poznajo lastne koristi in so jim srca odprta, ko smejoči se travniki. Silni so oni, ki se ne uklonijo, ki se ne zlomijo in ti premagajo svet in ne umrejo." Slovenija se leta 1991 ni uklonila in ni zlomila. Ampak se je pogumno spopadla s takratno jugoslovansko ljudsko armado, iz boja je šla kot zmagovalka in postavila temelj današnje države. Slovenska skupščina je ustavni zakon o samostojnosti sprejela 25. junija 1991. Na mejah, na mejnih prehodih so takrat jugoslovanske zastave zamenjali se slovenskimi. Še isti večer pa se je v Beogradu sestal Zvezni izvršni svet in sprejel odlok o zavarovanju državne meje. In s tem dal jugoslovanski ljudski armadi in zvezni policiji odprto pot za oborožen boj. 26. junija se je v Ljubljani zbrala nepregledna množica ljudi, da bi proslavila ta dogodek. Na tem srečanju je gospod Milan Kučan izrekel znameniti stavek: "Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan." In nov dan se je zgodil. 27. junija 1991 naj bi se uradno začela agresija na Slovenijo. Primorci in notranci pa vemo, da so tanki iz Pivške in Ilirsko-Bistriške kasarne krenili proti zahodni meji že zjutraj 26. junija. Zato mislimo, da bi morala država priznati kot začetek agresije na Slovenijo 26. junij. Ljudje so takrat zaupali teritorijalni obrambi in milici, da bo opravila naloge pri zavarovanju neodvisnosti države, da bodo ravnali po zdravem razumu in se izognili nepotrebnim žrtvam. Primorci smo ponosni, da smo zmogli delovati razumno. Primorska je ponovno ustala 26. junija 1991. Danes praznujemo 28. obletnico Dneva državnosti, 28. obletnico osamosvojitvene vojne in 20. obletnico postavitve spomenika dan prej tukaj v Divači. Spominjamo se pogumnega dejanja našega naroda. To dejanje sodi med pomembna in dragocena za življenje naše države, za naša življenja, za našo prihodnost. Pomembna so za naš obstoj, za prihodnost slovenstva. Prav je, da se jih s hvaležnostjo spomnimo, da se s hvaležnostjo spomnimo vsem tistih, ki so bili neposredno udeleženi v teh dogodkih, v naši pretekli zgodovini je teh le malo. V tej vojni je zmagalo naše veliko slovensko pošteno srce, ne orožje. To tudi ni bila vojna, v kateri bi bilo sovraštvo. Ni bila vojna zoper druge narode, zoper druge kulture, zoper drugo vero, zoper druge civilizacije. Ni bila vojna, kakršna je bila na Balkanu, pa tudi marsikje drugje v sodobnem svetu. Bila je vojna za zavarovanje naše pravice do samoodločbe, vojna za zavarovanje pravice, ki smo jo priznali in jo priznavamo Slovenci vselej tudi vsem drugim narodom. Mi svoje nismo uveljavljali na škodo enake pravice nikoga drugega, nismo škodili nikomu drugemu. Našo resnico o tem je danes znana vsemu svetu. Kar smo takrat v tistih letih vedeli Slovenci, vejo danes vsi v svetu. Tudi to je priznanje za nas, priznanje tudi za vas, spoštovani veterani. Danes moramo biti na svojo deželo in na njene dosežke ponosni. Odgovorni smo za njo. To odgovornost moramo nositi zrelo, dovolj zrelo. Čeprav mora biti, bi lahko bili kdaj tudi bolj uspešnejši in bolj učinkoviti. In prav na to moramo biti ponosni. Če Slovenci ne znamo biti ponosni na osamosvojitev kot prelomni trenutek v naši zgodovini, najbolj slaven morda med vsemi, na kaj nam bodo ponosni naši otroci, kaj naj bo hrbtenica njihovega ponosa v prihodnje. Bodimo ponosni na svojo domovino, saj tu živijo in bodo živeli naši potomci. Spoštovani, naj na koncu vsem zaželim prijazen dan tu pri nas v Divači, vsem občankam in občanom in vas, dragi obiskovalci, iskreno čestitam ob prazniku dnevu samosvojitve. Želim, da se ne bi delili na vaše in naše, da bi se poenotili in praznovali skupaj. Se skupaj veselili in skupaj črpali moč za spopad z izzivi sedanjosti in prihodnosti. Hvala lepa. Za pozdravni nagovor prosim predsednika Združenja Sever za Primorsko in Notranjsko, gospoda Fabija Štefe. Prosim, gospod Štefe. Spoštovane veteranke, veterani vseh časov.
pripadniki policije in slovenske vojske, državljanke in državljani, častni gosti, lep pozdrav, prijezen dan, vam želim tukaj v Divači. Čas si štejem in ponosen sem, da se ponovno nahaja med soborci in veterani, nekdanjimi sodelavci policije, prijatelji, občani in predvsem mladi. Ob 28. obletnici osamosvojitvenih procesov Slovenije, dnevo državnosti in 20. obletnici postavite spomenika dan prej, v spomin na prvi strel v Sloveniji za njeno svobodo, so vsekako razlogi za naše slavje. Ni dvoma, da je tedanja milica kot edina redna varnostna obrambna strokovna in opremljena sila v državi, bila vpletena v procese osamosvajanja že leta 1989 za preprečitev mitinga resnice v akciji Sever. De facto 25.6.1991 za aktiviranje akcija Kamen 1/2 z prevzemom in odprtjem malomernega prehoda Repentabor z Republiko Italijo za mednarodni promet. Za postavitev mejnih kontrolnih točk Republiko Hrvaško in dne 26.6. za zamenjavo mejnih simbolov, tabel, zastav na mejni prehodi in za postavitev barikad pred nasilnim prodorom tankovskih oboroženih enot Slovenske armade na tem območju. Spoštovani, ravno danes, 26. junija ob 11:10 je minilo 28 let, ko so začeli premiki tankovskih motoriziranih enot Slovenske armade iz tedanje vojašnice v Pivki in ob 13:15 iz vojašnice Ilirska Bistrica v smeri Divače oziroma državne meje z Republiko Italijo. Po večnih uspešnih barikadah na Notranjskem so miličniki oddelka milice Divača po neuspeli barikadi v Donjih Ležečah, ko so jugoslovanski tanki na silo prebili cestno barikado in oviro, nadaljevali pot do križišča tukaj v Divači. So skupaj z golorobimi občani ustavili tankovsko kolono ob 14:30. Tukaj je odjeknil tudi prvi strel v Sloveniji in s tem tudi začetek desetletne vojne. Žalostno pa je, da še prav danes v sredstvu javnega obveščanja slišim in že vsako leto isto, da na Dolenjskem so začeli dan prej. Ja, res je, ampak so se zmotili z datumom, so začeli 27. Nerazumno je, da po 28 letih ta dan, dan prej, je še vedno neuradno nepriznan. Upam, da se bo ta vlada zavzela, da se nam bo Primorcem uresničila želja in končno priznali krivičen zamočan dan, začetek vojne na Primorskem dan prej. Zato, spoštovani, predlagam, da se vsi župani Primorske in Notranjske, kot mi je že tudi predlagala županja občine Hepeli Kozina, Saša Likavec Svetelšek, zauzamete v državnem svetu, da se končno obravnava to problematiko in ob 30. obletnici državnosti javno pove, da se vojna v Sloveniji začela tam prej, torej 26.6. prav tukaj v Divači na tem križišču. Ni sporno, da smo skupaj s pripadniki teritorijalne obrambe odločno uprli večji in močnejši jugoslovanski armadi in s tem tvegali svoja življenja za domovino Slovenije. Žal so bile na obeh straneh tudi med nami žrtve. Zato predlagam minuto molka v njihov trajen spomin. Slava. Spoštovani, ob državnem prazniku dneva državnosti Republike Slovenije in ob dnevu slovenske policije jutri je poleg zadovoljstva in ponosa, da smo vendale skupaj s teritorijalno obrambo in slovenskim narodom uspešno prebrodili vrsto viharjev in dejstva, da smo varno in uspešno zasidrali v Evropski uniji.
Dejstvo pa je, da mi veterani vseh časov nismo imuni na spremembe in pojave v Sloveniji, v svetu in Evropi. Veterani smo danes lahko zaskrbljeni za naraščanje sovražnega govora, nestrpnosti, nasilja in ponovno spodbuja ideologije fašizma v Evropi, ki žal dobija vse večje razsežnosti tudi v Sloveniji, tudi z ustvarjanjem paravojaških enot, širjenje laži, povezani z varnostjo države in njenih državljanov. Zato bo nujno potrebno ostro ukrepati in odpraviti vzroki takšnega ravnanja in problema. Ne smemo nasesti na dnevno politične igre posameznikov, da policija ne bo kos ilegalnim migracijam, kajti s tem spodbujamo strah in negotovosti med ljudmi. Da je slovenska policija dobro pripravljena, je že dokazala v preteklosti in uspešno kažejo tudi danes rezultati. Demokracija se ne meri po številu političnih strank in politični moči tistega, ki to stranko vodi, ampak po delovanju pravne države, po spoštovanju človekovih pravic in človeškega dostojanstva. V veteranski domoljubni organizacija smo aktivni državljani, kateri smo na svoji koži občutili grozote vojn. Mi smo samo dejanje dokončali. Spoštovani, jutri bomo praznovali dan slovenske policije. Spoštovani policijski in policisti in drugi delavci policije in organov za notranje zadeve, vsem skupaj želimo veliko uspeha tudi v prihodnje. Opravljate svoje delo s ponosom in predvsem zavestjo, da opravljate za nas posebno in nepozabno delo. Dovolite mi, da mi ob tej priliki izrečem vse moje čestitke ob praznovanju Dneva državnosti in dobitnik današnjih priznanj. Hvala vsem, posebno tukaj prisotni in srečno Slovenija. Današnji slavnostni govornik je minister za notranje zadeve, gospod Boštjan Poklukar. Prosim za vaš govor, gospod minister. Spoštovana županja občine Divače, spoštovane županje in župani, podžupan, cenjeni predstavniki veteranskih organizacij, generalna direktorica policije, spoštovani predstavniki policije, slovenske vojske in civilne obrambe, dragi bojni tovariši, spoštovani gospe in gospodje. V posebno čast mi je, da vas lahko danes nagovorim na slovesnosti dan prej, ob dnevu državnosti in začetku osamosvojitvene vojne leta 1991. To obdobje pred skoraj 30 leti je bilo na slovenskih tleh izjemno burno in dinamično. Zaznamovale so ga ključne odločitve tako prebivalcev kot politikov ter naša skupna, iskrena zavezanost naprednim in demokratičnim idejam. 25. junija 1991 je takratna slovenska skupščina, tako kot je narekovala zgodovinska odločitev na plebiscitu, sprejela ustavni zakon za izvedbo temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije in deklaracijo o neodvisnosti. S tem dejanjem smo nepreklicno in samozavestno potrdili zmago demokratičnih sil nad nerazumnimi političnimi in vojaškimi pritiski usmerjenimi proti naši samostojnosti. Naslednji dan je na Trgu Republike v Ljubljani potekala slovesna razglasitev samostojnosti naše komaj rojene države. To je bil dan prežet z neizmernim ponosom, radostnim pričakovanjem in trdno vero, da Slovenke in Slovenci zmoremo vse. Da je ni prepreke, ki bi nam omogočala življenje v samostojni državi in ne sile, ki je takratna zgodovinska zedinjenost slovenskega naroda, ne bi mogla streti. Spomin na tiste dni je danes še kako živ, vsakem posamezniku in tako predstavlja jedro našega kolektivnega spomina ter pomemben del naše identitete. Prepričan sem,
da vsakogar izmed nas o tem prevevajo posebno občutje zmagoslavja, nepremagljivosti in danes skoraj da nepredstavljive povezanosti in enotnosti. Prav ta povezanost nas je na to vodila v ključnih dneh, ki so sledili po razglasitvi neodvisnosti. Grožnja z vojaško silo je postala resnična. Z odločitvijo jugoslovanskih generalov o prevzemu mejnih prehodov v Sloveniji je bila odprta pot jugoslovanski armadi in zvezni milici za oborožen napad proti naši mladi državi. Oborožena sila nekdanje skupne države se je najprej usmerila proti strateškim ciljem, proti mejnim prehodom in letališču Brnik. Tudi proti zahodni meji, proti mejnim prehodom z Italijo. Tam so že ponosno vihrale slovenske zastave. Jugoslovanske table pa so zamenjene table z napisom Republika Slovenija. In to kljub močnemu nasprotovanju in grožnjam jugoslovanske armade. S tem dejanjem smo se zares na svojem ozemlju na novo označili svojo samostojno in neodvisno državo. To je bilo pomembno dejanje. Oklepne enote agresorske vojske so že 26. junija. Res je. 26. junija do poldne krenile iz Pivške in Ilirsko-Bistriške vojašnice, da bi preprečili postavljanje novih državnih simbolov. Po premaganih večcestnih barikadah in ovirah je kolona končno prispela tukaj, v križišče v Divaču. Medtem ko so v prestolnici potekale priprave na večerno slovesnost, je v Divači že padel prvi strel v Sloveniji. O pol treh popoldne ga je sprožil prestrašen poročnik jugoslovanske vojske, ki je hotel ustrahovati domačine in miličnike na barikadah, postavljenih na cestah proti mejnem prehodu Lipica. Prav na ta dogodek, na dan prej, preden se je uradno začela vojna v Sloveniji, že 20 let spominja in opominja pričujoče spominsko obeležje tu na krožišču. Obeležje, ki je postavljeno blizu mesta, kjer je po razglasitvi samostojnosti odjeknil prvi strel iz orožja agresorske vojske. Tako predstavlja začetek našega upora in ohranja spomin na nepozabne osamosvojitvene dogodke na tem območju. Slovenski policisti, takrat miličniki, so skupaj s pripadniki teritorialne obrambe in pogumnimi domačini v teh procesih odigrali ključno vlogo. Svojo nalogo so opravili častno, požrtovalno in srčno, predvsem pa z veliko mero modrosti. Zato gre prav vam, prav njim, posebna zahvala, da so na tem delu Slovenije hrabro zarovali plebiscitno odločitev in obranili komaj rojeno neodvisno državo, našo Republiko Slovenijo. Naša Republika Slovenija je včeraj praznovala svojo 28-letnico. Ko potegnem črto pod vsa ta leta, sem vesel in še kako zadovoljen. Od takrat smo prehodili zahtevno pot od države novinke na mednarodnem parketu do uveljavljene in spoštovane članice številnih evroatlantskih političnih, gospodarskih in varnostnih povezaj, tako formalnih kot neformalnih. Slovenija je danes ugledna, demokratična, pravna in socialna država. Je država vseh svojih državljank in državljanov. Res je, prišli smo daleč in skupaj bomo šli še dlje. V to sem več kot prepričan. Kot minister za notranje zadeve pa moram izpostaviti tisti prvi in ključni pogoj, brez katerega ni ne obstoja, razvoja in ne uspeha države in njih prebivalcev. To je varnost. Le če smo varni, lahko delamo, ustvarjamo, se razvijamo kot posamezniki, kot celotna družba in država. Le v varnem okolju, v katerem imamo zagotovljeno pravico do osebne svobode in dostojanstva, lahko vzniknejo drzne ideje in ambiciozne zamisli. Tudi argumentirane in konstruktivne razprave, ki vodijo k preudarnim in državotvornim odločitvam, lahko potekajo v skupnosti, ki se počuti varno in svobodno. Tu ni dvoma. Zato sem ponosen na to, da je Slovenija varna država. A zavedati se moramo, da ta varnost ni samoumevna, čeprav jo, tako kot mnogi tukaj med nami zbrani,
morda jemljemo prevečkrat in zlahka. Vendar pa za njo dobesedno vsak dan gara sleherni pripadnik nacionalno-varnostnega sistema. Pomemben steber sistema notranje varnosti so tudi slovenske policistke in policisti. Njihovo pripadnost in strokovnost neizmerno ceni. Ne samo jaz, celoten narod. Zato je tudi moja prednostna naloga zagotoviti finančno in materialno stabilnost ter modernizacijo policije in ministrstva za notranje zadeve, ob tem pa tudi aktivno politiko za poslovanje v policiji, da se bodo mladi v čim večjem številu odločali za ta dinamičen in plemenit policijski poklic. Našo ključno vlogo je prepoznala tudi vlada Republike Slovenije in zato celotnemu sistemu nacionalne varnosti namenila zajetnejša proračunska sredstva. Po dolgih letih varčevanja in podhranjenosti se tako sistem nacionalne varnosti v Republiki Sloveniji ponovno krepi. Spoštovane gostje, veteranke in veterani, spoštovani bojni tovariši. Današnja slovesnost je namenjena počastitvi dneva državnosti in začetka osamosvojitvene vojne leta 1991. Zelo sem zadovoljen, da se v Policijskem veteranskem društvu Sever za Primorsko in Notranjsko v sodelovanju s Policijsko upravo Koper, občino Divača in ostalimi veteranskimi organizacijami vsako leto spominjate teh prelomnih dogodkov. S tem pošiljate pomembno sporočilo, ne samo vašim prebivalcem, občanom, ampak celotni Sloveniji. In sicer, da je treba z vso skrbnostjo negovati in širiti vedenje o tem izjemnem poglavju slovenske zgodovine. Vaša nesebična in pogumna prizadevanja v demokratičnih in osamosvojitvenih procesih se po skoraj 30 letih še vedno ostaja na vdih za naša današnja domoljubna dejanja in pomembno vodilo pri ključnih odločitvah. Zato se vam resnično se vam zahvaljujem, vsem prebivalcem vaše občine in vsem Primorcem in Notranjcem. Želim vam prijetno praznovanje ter iskreno in prijateljsko druženje. Hvala vam in srečno, Slovenija.
Praporščaki zapuščajo prireditveni prostor. Poveljuje jim praporščak Vlado Andrijašič. Otroci so naše bogastvo, naša prihodnost. So tudi največkrat tisti žarek, kateremu stremimo, kadar nam je najbolj hudo. Vedno znajo o pravem času na naših obrazih narisati nasmešek in toplino v srcu. Verjamem, da bodo učenci osnovne šole dr. Bogomirja Magajna Divača, podružnica Vreme, Valentina, Valentin, Veronika in Eva, tudi tokrat pravi balzam za našo dušo. S pesmijo in recitacijami bodo poudarili vrednost naše domovine. Vodita jih gospe učiteljice Petra Pugelj-Peca in Ada Škamprle. Milena Batič, domovina. Ko je imela le 5 let, bilo dvorišče njen svet, drevo ob njem in ptiči spev in očko bil je domovina. In mamica, starejši brat, ki jo nekoč je šel iskat, ko se predaleč jo izgubila. In vsako leto več seda, in vsako leto več neba, bilo ni njena domovina. Še ulica in vsa drevesa, sošolke in sošolci mali, so domovina ji postali. Pa sveta reka v mesečini in zadnja ptica na senini, jesenskega zlatega sveta, so domovina ji bila. In vsako leto več sveta in vsako leto več neba, bilo je njena domovina. Dokaj za reko v mesečini, za pesem so troški let, za brata, ki se niči vejo vrne. Za domovino šrejo med. Da vsako leto več sveta, da vsako leto več neba, bilo bi tvoja domovina. Ljubivoje Rešumović, domovina se brani z lepoto. Domovina se brani z reko in z ribo v vodi in z visoko tanko smreko, ki raste v svobodi. Domovina se brani s cvetom in s čebelo na cvetu, z makom in sončnico in s ptico v letu. Domovina se brani s knjigo in s pesmijo v nebu, s sestrino solzo, z materjo skrbjo in s tisto moko v hlebu. Domovina se brani z lepoto, znanjem in častjo. Svet poznam spojno.
svetu so dežele, kjer potice, mogoče so bolj sladke kakor naše. Na svetu so dežele, kjer so ptice, bolj gizdalinske kot sinjičke naše, kjer so od naše šole, lepše šole, kjer veliko avto in denarja, in so zato očetje dobre volje in mame zmeraj lepe kakor zarja. A naša včasih sitna je in bleda, in nočko kaj na tihem toži, pa saj vemo, naslednji dinar gleda, in ni prijetno biti v njeni koži, a nam je vendar tu hladno poleti, in najtopleje zdi se sredi zime, a vendar streho z nebom domovine. Tankovič, domovini vsak naj služi. Tam, kjer stroji ropotajo, svojo pesem verno mir. Kjer pastiri se igrajo na peščavke pod večer. Tam, kjer rudniki globokih, premokoplje nam rudar. Kjer po morjih se širokih, z ladjo vozi naš mornar. Tam, kjer raste dom zadružni, tam, kjer trte nam zori. In ker na obali južni sonce se z neba smeji, ena misel na nas druži, kakor slovenski vojak, domovini vsak naj služi, da še dolgo srečna bo. Pesem je kot čudež. Popelje nas iz enoličnega vsakdana, prežene skrbi, zaceli rane. Prebuja in utrjuje narodno zavest. Vse to v divači z ljubeznijo goji mešanje pevski zbor divača in njihov zborovodja, gospod Matej Penko. Ti zemlja, ki združuješ brata, pozdravlja srce naših glas. Žaru partije nate, na tvoji gorbi dolov kras. Ti davno, draga sina zemlja, ti dom si bila nam bogat. Kosila nas je še lošiča, romili združen z bratom brat. Prej so bila srca vzita, še bolj goreti bi nazaj, ker sam si domovina svista, naš smrti neločljivi raj. Oj, bratje, bratje, kot v obroče lize, oklepajmo svoj dom tesno. Posvetimo so ljubize, da srečeni bi slaven bom, da srečeni bi slaven.
Prišli smo do dela proslave, kjer bomo podelili srebrne in bronaste znake Sever. Plaketo Policijskega veteranskega društva Sever za Primorsko in Notranjsko in spominski kipec dan prej. Društvena priznanja bosta podelila predsednik Policijskega veteranskega združenja Sever za Primorsko in Notranjsko, gospod Fabio Štefe, in predsednik območnega odbora združenja Sever Kras Brkini, gospod Marjan Pelko. Bronasti znak Sever prejme Boris Gradič. Branko Gregorec. Ignac Hribar. Ermin Kariš. Silvester Sikošek. Dobitnike priznam bi prosila, da pridejo nazaj za skupno fotografijo. Ta čas bom pa jaz še prebrala ostale dobitnike, ki so že prejeli priznanja. Aleksandru Goluboviču in Ivanu Šustarju so bili bronasti znak Sever ter Bojanu Orešniku srebrni znak Sever, so bili podeljeni na tradicionalnem srečanju veteranov na Mašunu. Prav je, da povemo, da so bili na slovesnosti v Ljubljani našim praporščakom podeljeni bronasti in srebrni znaki praporščak Sever. In sicer je bronasti znak praporščak Sever v našem društvu prejel Milan Kovačevič in Alojz Vrhovec. Bronasti znak praporščak Sever se podeli članu društva Sever, ki ne pretrgoma 4 leta opravlja delo praporščaka zveze ali društva. Srebrni znak praporščak Sever pa se podeli praporščakom društva, ki so nepretrgoma najmanj 8 let opravljali delo praporščaka. V našem društvu so prejemniki srebrnega znaka Vlado Andrejašič, Ciril Debeljak, Aleksander Drole, Vojko Otoničar in Mirko Višnjevec. Naslednje priznanje, ki bomo podelili, je plaketa. Plaketa se podeljuje podjetjem, drugim organizacijam in državnim organom, lokalnim skupnostim, društvom, samostojnim obrtnikom in državljanom, ki aktivno sodelujejo in nudijo pomoč pri razvoju društvene dejavnosti ali so aktivno sodelovali v demokratičnih procesih in pripravah v neposrednih borbenih aktivnostih v vojni za osamosvojitev Republike Slovenije od leta 1989 do 1991. Društveno plaketo za aktivno in uspešno sodelovanje in podporo pri razvoju društva prejme gospod Vid Šibelja, član društva Sever Severna Primorska, za večkratno pomoč pri fotografiranju prireditev in videozapisih naših prireditev. Njegovi prispevki so bili tudi večkrat objavljeni na naši spletni strani. Spominski kipec. Spominski kipec pa bomo žal podelili ob naslednji priložnosti, ker se nam je član Slavko Gržel opravičil tik pred prireditvijo. Tako da bomo ob naslednji svečani prireditvi mu na primeren način podelili. On je bil prvi predsednik in ustanovitelj
se iskreno opravičujem, ker bil je pač namenjen za prvo vrsto, tako da pač bom pa prebrala. Sem šel v senco. Ste nas malo pokecal. Spominski kipec Dan prej je najvišje društveno priznanje in se podeljuje podjetjem, drugim organizacijam, državnim organom, lokalnim skupnostim, društvom, samostojnim podjetnikom in posameznikom, ki so aktivno sodelovali v demokratičnih procesih, pripravah, neposrednih borbenih aktivnostih in ki so s svojimi dejanji ter storitvami pomagali pripadnikom organom za notranje zadeve v času demokratičnih procesov ter neposrednih aktivnostih v vojnih za osamosvojitev Republike Slovenije. Prav tako se podeljuje za izjemno aktivno delo v društvu, kakor tudi za dolgoletno nudeno pomoč in podporo pri razvoju društva. Kot sem že prej povedala, Slavko Vržel je naš prvi predsednik in ustanovitelj društva Združenje Sever za Primorsko in Notranjsko. Prav tako je on tudi najbolj zaslužen za postavitev spomenika Dan prej v Divači. Prosim gospoda ministra, gospod županjo, gospoda Pajarja in gospoda Štefeta, da se mi pridružijo na odru, skupaj z našo mladino in direktorko. Osemindvajset let od tega, ko smo polni zanosa se zbudili na barikadah in 10 dni trepetali, ko so prav oni, veterani in veteranke, tvegali največ, kar so imeli. Tisto najdragocenejše, svoja življenja, za našo mlado, pravkar rojeno državo. Oni so tisti, ki so Slovenijo umestili na zemljevid Evrope in sveta. Naj po 28 letih v zrak poletijo baloni v barvah naše lepe Slovenije. Klic nas vseh naj odmeva v nebo. Mir, ljubezen, svoboda, sožitje. Naj svet preplavi naša dobra želja. Naj jih pospremi otroški smeh in radoživost. In kot bi rekel Tone Pavček, srečni otroci žive med resničnostjo in fantazijo in po neskončni sinjini hite za neizpolnjeno čarovnijo. Ena čarovnija je bila zagotovo izpolnjena leta 91 tukaj na tem križišču. Hvala vsem visokim gostom, ki so danes prišli v Divačo. Predvsem pa hvala vsem nastopajočim, orkestru Slovenske policije, mešanemu pevskemu zboru Divača,
učencem osnovne šole dr. Bogomirja Magajne Divača in podružnici Vreme. Želimo jim prijetne počitnice. Za pomoč pri organizaciji se zahvaljujem občini Divača in kamnoseštvu Ražem. Skratka, hvala vsakomu, ki je pripomogel, da je naš šopek praznovanja lahko tako slavnostno cvetel. Naj zaključim današnjo slovesnost s povabilom na prigrizek in klepet v prostore kamnoseštva Ražem. Lahko noč in prijetno počutje še naprej v Divači.